najprej lep pozdrav vsem. Sam sem sodeloval na kempu dvakrat in imam res odlično izkušnjo s samim kempom, ker je bilo kvalitetno organizirano tako treningi pač strani vrhunskih trenerjev, kot pa tudi vse ostalo pač strani osebja, ki je skrbelo vse potrebno okrog kempa. Sam sem se odločil zato, ker se mi zdi odlična priložnost pač v poletnih mesecih, glede na to, da vemo, da v klubih se ne dela kaj preveč, so pač počitnice, kako bi temu rekel, in je odlična priložnost za individualno delo in pač individualni napredek v igralčevem košarkarskem razvoju.